Mislim, klale sem prišel motor sprobati in zdaj me zabavate, da boste policijo poklicali, ste resni? Oh my gosh, the rocks are coming. Start going up the hill here. Hey, like it's spring already in January. Amazing, man. Oh my god. The last time I went through here, my bike shut down. Woo! Fuck. Ah! Water coming from somewhere.
Dobar dan. Probavam motor, ki me nekaj zajbava. Niti ne. Edino v Ljubljano grem tle, ja. Ne, tale je za nadirke, se pravim, zdaj rihtam sklopka, me zajbava in... Poglej, jaz bo policijo poklical, tle se kar neki voste. A veste, da je tole lučka pa registriran? Sploh ne zanima, nič ne. Kaj je bilo? Vlomljeno je v hiše. In kva, zdaj mislite, da sem jaz prišel, ali zakaj mi to razlagate? Ne, da si ti prišel, Boste policijo poklicala, za koga? Ja, da jim preverijo. Kva? Ja, no vem, kaj se tle, pa še eden se vozi, dva se vozita. Pa kva zdaj vi hočete? Kontrolo. Kakšen, zakaj? A nimate preveč cajta v življenju, ali kako? Ja, jaz ga imam ful dost. Ja, vidim, ja. Ja, ful dost ga imam. Mislim, klale sem prišel motor sprobati in zdaj me zajbavate, da boste policijo poklicala, ste resni? Ja, ne bom jo poklicala, ampak lej. Ja, no, jaz vam sam povem lepo, prišel sem probati motor. Ja. Mislim, vem, da ljudje paste kaj kamion. Vem, da imajo ljudje zelo veliko proti takim motorjem, ki se... Nimam čistiš proti motorjem, samo kaj je to, Kje pa? ulomljeno je bil tam sled motorja. Kaj je bilo? In so rekli, policija je rekla, da moramo to malo nadzorovati. Z motorjem so bili? Ja. A kaj veste, kakšen, karkoli, daj pa Ne sploh... vem, ker nas ni bilo doma, sem sledi so pa ne. Kdaj pa sploh bilo to? To je bilo Že tuk cajta. Jaz sem tukaj lih dobro leto, pa lih ne bom dolg več. Zato pa meni so rekli, da moram to... Ja, pa zdaj razumem, ja. Razumeš? Zdaj razumem, ker ste povedali, kaj je bilo, ja. Kaj se dogaja. Ja. In tu je rekel, kar da ne spremljam in tu, lej. Sam to, kaj sem vam pa ukradala? Denar. Prav po hiši so bili, ali kva? Denar. Prav po hiši. Po hiši denar. Ma to, po moje, ne bo kakšen Slovenc po moje to navdelo, to so oni, Ja, to je kar bilo. kakšen z ribancev leto ali pa kaj tasga. Mislim, kočev je pa to. Ne vem. Ne, sem tasga, Tizga, ko se sveti vijolčasto. Ne, nimaš. ne. Ja, pa eden, ko se neki roza vijolčasto sveti tam. Drugač to je. Pa vam Ja. povem, se po moje so vam tudi policaji, klele iz bližine dvomam, da bi kradali. Edin kakšen, mogoče, ka ve nekdo, da imate nekje denar. To je kakšna taka. Slučajno je to bilo, da je bil doma denar, slučajno. To je skoraj nemogoče, da se ti zgodi. Ja, zato, ker je sin džipa prodal, pa ni mu cajt na banko iti, pa ti denar na banko odnes in je mu ga doma v kuverti in je tista kuverta zginila. In je bilo lomljeno čez okno noter. To je vsaka čast, da... Zdaj imamo kamere, sej to... Ja, saj prav, saj prav. Ne obremenjujem to. Pravilno. No ja, v glavnem, unta drug... Vsaka šola nekaj košta, ne, ampak... Kako? Glej, vsaka šola nekaj košta. To so Vem. rekli, ja, vse spremlja. Sem pa rekla, tle pa nekaj robota, zdaj idem pa tle gledati, kaj se dogaja. No ja, v glavnem, zdaj veste, Ja, tole zdaj vem, no, lej. še dvakrat moram probati. Jaz se opravičujem, ampak Nič hudega, nič hudega. tako je. Ja, razumem. Jaz bi tudi gledal, če bi se mi kaj takega zgodilo. Ja, Ste imeli dobro srečo, da glih takrat, ko si je imel na misli, mislim. Ja, pa lih takrat sva z možem šla od doma, Ja, so oba. In nekdo je po mojem mogel opazovati, ne vem. ja, Ko se... so videli, da so se dva z motorjem pripeljala in tu, da sta šla dol in pol je tu in sledi se, da tam potrafila. To je to. Opravičujem, ampak... Nič hudega, samo da smo se pomenili. Ja, Ajde, lep dan. Živ.